Lepo pozdravljeni in dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Tokratna pravljica nosi prav poseben čar. Prisluhnili bomo pravljici, ki nas prijazno opomni, da si moramo v dneh, polnih najrazličnejših opravkov, vzeti čas drug za drugega, za skupne trenutke, ki nam bodo zagotovo ostali v naših srcih. Sedaj pa predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici z naslovom Ti in jaz, mali Medo. Nekoč sta živela dva medveda, veliki Medo in mali Medo. Veliki Medo je bil velik medved, mali Medo pa majhen medved. Mali Medo bi se rad igral, toda veliki Medo je imel toliko dela. Igral bi se rad, je rekel mali Medo. Vej moram nabrati za ogenj, je odvrnil veliki Medo. Pomagal ti bom, je poskočil mali Medo. Ti in jaz, mali Medo, je zabrundal veliki Medo. Skupaj naberiva dračja. In kaj bova zdaj? Je vprašal mali Medo. Po vodo grem, je dejal veliki Medo. Grem lahko tudi jaz? Je vprašal mali Medo. Ti in jaz, mali Medo, je zabrundal veliki Medo. Skupaj pojdiva po vodo. Zdaj se pa lahko igrava, je rekel mali Medo. Še najino votlino moram pospraviti, se je nasmehnil veliki Medo. Tudi jaz bom pospravljal, se je ponudil mali Medo. Ti in jaz, je zabrundal veliki Medo. Ti pospravi svoje igrače, mali Medo, jaz pa bom ostalo. Vse sem že pospravil, veliki Medo, je zaklical mali Medo. Si pa res priden, mali Medo, ga je pohvalil veliki Medo. Jaz pa še nisem končal. Igral bi se rad, je poprosil mali Medo. Sam se igraj, mali Medo, mu je odvrnil veliki Medo. Še toliko dela me čaka. Mali Medo se je šel sam igrat, medtem ko je veliki Medo še naprej delal. Mali Medo se je igral medohop. Mali Medo se je igral medodrič. Mali Medo se je igral medodin, medodon. Mali Medo se je igral medvedje norčije. Mali Medo se je igral medvedjo stojo na glavi. Veliki Medo pa si je oddahnil na kamnu. Mali Medo se je igral vrti se vrti. Veliki Medo pa je zaprl oči, da bi malo počil. Mali Medo je prišel k velikemu Medu, da bi mu nekaj povedal, a veliki Medo je spal. Zbudi se, veliki Medo, je zaklical mali Medo. Veliki Medo je odprl oči. Vse igre sem se že preigral, je dodal mali Medo. Veliki Medo je malo pomislil, nato pa rekel: Pojdiva se skrivat, mali Medo.
Jaz se bom skril, ti me boš pa iskal, je vzkliknil mali Medo in se tekel skrit. Že grem, je zaklical veliki Medo in tako dolgo iskal, dokler ni našel malega Meda. Potem se je skril veliki Medo, mali Medo pa ga je iskal. Našel sem te, veliki Medo, je zaklical mali Medo. Zdaj se bom pa spet jaz skril. In igrala sta se veliko medvedjih iger. Ko je sonce že zdrsnilo za drevesa, sta se še vedno igrala. Tedaj je mali Medo rekel: Zdaj pa pojdiva domov, veliki Medo. Veliki Medo in mali Medo sta šla domov v svojo medvedjo votlino. Danes sva pa imela dela, mali Medo, je rekel veliki Medo. Kako lepo sva se igrala, veliki Medo, je še dodal mali Medo. Samo midva, ti in jaz skupaj. Čudovita pravljica, ki nas spomni, da je čas z našimi najdražjimi najlepši dar. In ko ljubezen, vsakdanja opravila in obveznosti zaplešejo, se življenje obarva v čarobne mavrične odtenke. V mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še slovenski pravljici, nastali izpod peresa slovenskega pisatelja Zorana Steinbauerja z naslovom Kje ima hiša srce. Prijazno vabljeni k poslušanju. Lepo se imejte ter uživajte v lepih dneh, polnih mavričnih trenutkov. Pravličen pozdravček vsem poslušalcem pravljic v mojem knjižnem kotičku v družbi malega in velikega Meda. Čau, čau! Simpatična pravljica. Thank you.